Na gimnazijo Poljane sem se upisala, ker sem v osnovni šoli mislila, da bom šla študirati jezike ali pa vsaj kaj družboslovnega. Ampak v bistvu so me Poljane naučile, da je naravoslovje moja smer. Zaradi moje profesorice sem v bistvu odkrila svojo ljubezen do biologije in to tudi dokazuje, da Poljane niso le družboslovna gimnazija, ampak ima tudi zelo močno naravoslovje. Zato sem se letos vpisala na maturitetno biologijo in naslednje leto grem študirati biologijo.